mislim, vsem, moje mnenje je, da je zdaj vse močno pozno za to. Ne. Ne, jaz tudi takrat smo mi urgirali, takoj po tekmi, mi smo bili v komunikaciji, vemo, da je cel vrh Eurolige, tudi on osebno no, zadevo videl, to vse je tam po pisarnah govorili kot nekaj strašnega že tist dana. Ne. Ne, ampak, kolikor jaz vem, je šta zadeva v to smer, da pač je igralc kaznovan za športno osebno napako, se pravi, da sodnik ga je sankcioniral, tako kot je pač ocenil. Ne. In kolikor vemo, so bili sodniki zato tudi potem kaznovani, te, ki so nastopili na te tekmi. Tudi s Sašatom smo govorili, njegova želja je bila, da ne gremo naprej na nobene višje inštance ali pa zahteve po kakšnih kaznih. Je bilo pa pestro dan po tekmi. Ja. Po vsej Evropi so klicali ni Španija, iz Grčije, vse, kaj se dogaja, kaj se ne. Tako da Euroliga je dobro vedela, zakaj gre. Ampak v primeru pa, da se sodnik ne bi sploh sankcioniral prekrška, ne, bi pa to bilo drugače. Ne. On ga pa pač je, športno, lahko bi ga z izključitvijo, lahko bi ga z enčem, ampak on se je pač tako odločil. Premilo, ampak proti svojim sodnikom ne bojo šli. Ne. Več kot s tem, da so jih bojda, ne vem,